Simon Vanjal, v naši družbi oddaje Radioaktivno, zdravo. Zdravo. Si že pozabil navodila ali se še jih vedno držiš striktno? Veš kaj, se trudimo vsi skupaj, jaz imam občutek, da smo na dobri poti, ampak veš kaj, to je tako, kaj si predstavljaš, da bi pri monopoliju skozi jih malo spreminjali. Zdaj lahko hotele gradiš, pol so prepovedane hiše, pol tam čez gliser lahko greš, ampak pol v bazen ne, čekaj, pol sem ti zadolžen še za zapor dva, čekaj, v ponedeljek bo malo drugač. To je težava, po mojem, veš. Običajno to je tako, ne? V petek zvečer zapremo špecarije, v soboto zjutraj tudi odpremo. Ne, in pol ni čud, da so ljudje malo, kaj pa jaz sem, nervozni, živčni. Vse govorim po mojem lahko tudi o moji širši družbi, o mojih sorodnikih, familiji. Imam občutek, da lonc malo vre, ne? In tudi o tem je bilo govora v pesmi Pozabila navodila, da zastopimo ljudi, ne. Radi bi šli malo ven, se sprostili, že pozabili na to nočno moro, ampak kaj pa jaz vem, no, le, smo 2021-ga. Pa? Se sprašuješ kam? Točno tako, ja, deleč ne, ne, v Kolbajte, tam nekje. Nekje sem celo prebral tudi do 50 metrov, upam, da so bile to samo neke nočne more moje. Ja, ne, v pesmi Kam novi naši se pa sprašujem pravzaprav o tem, kaj se dogaja v naši družbi, ker imam občutek, da imajo ljudje počas za dost zapiranja in malo tale nestrpnost pa sovražnost občasno tudi prehaja že na plan in tele delitve naši pa vaši pa si za ali si proti, ne vem, no ni lihna lepša slika pa me malo skrbi, imam pa občutek, da tudi še koga drugega, ne sam mene. Imaš ključ, da odpreš oziroma odkleneš vrata? Ja. Zdajmo si naliti čistega vina, pa si pogledati v oči, pa si povedati, da je še kaj dobrega ostalo. Kaj te še sploh veseli? Na to se je treba po mojem fokusirati. Le jaz lih, zdaj te trapljaničke obešam. Sem najedno en res pozitiven fokus v življenju. Hčerko sem dobil s partnerko Diano. Sem na očetovskem dopustu, le izremo prihodnost pozitivno. Probam pozitivno razmišljati, tako da... Evo, pri meni deluje. Mogoče si vsak najde nekaj pozitivnega, pa se na to fokusira, pa je mogoče to odgovor kam. Torej, nisi zašel, si na pravi poti? Ne, sem na pravi poti. Jaz upam, da bomo tudi kot družba našli en izhod iz tega trenutnega stanja, tako da je pa dobro, da se o tem pogovarjamo. Ne? Veš, če zaglaviš, če si v slepi ulici, če nekaj ne štima, je po mojem za začetek dobro se o tem pogovarjati. Pesem spremlja tudi znanstveno fantastični video. Ja, pravzaprav, ko sem gledal te kadre po televiziji in pa tudi v moji soseski, ne, prazni trgi, veš, prazne igrišča, prazne ulice, po policijski uri je to še posebej tako malo zastrašujoče, strašljivo odgleda, kot da gledaš en znanstveno fantastični film, me razumeš? In sem rekel, pa lej, pa to je res najslabša možna reklama, če bi se kakšni... Kaj pa je sem en vesolc odločil, da nas obišče na planetu Zemlja v tem COVID časih? Kaj pa našel? Pa vas prijazem probo kakšen stik naveza z nami. In ker menga. Evo, jaz smo dobili idejo za posnet kadre resničnih ulic, resničnih trgov. Rudi Uran, režiser, je tudi snemal, pa še njegov kolega snemalc po različnih krajih. V mestih v Sloveniji smo snemali te prazne kadre, malo strašljive. In evo, in po teh kadrih smo potem sprehodili vesolčka, ki je glavni lik pravzaprav v video spotu. Na YouTube si vtipkite Kam vprašaj, pa ga spoznate. Simpatičen je. Po drugi strani pa mi ta vesolček deluje kot neki novodobni policist, ki pa zagotovo ne dela za nekaj 1000 evrov bruto na mesec. Ne. Pa veš kaj, jaz tega vesolčka sploh ne jemem kot nekega policista, nadzornika, sploh ne. Tudi emblem njegov, ki ga pogledaš v liku 3D animacije delu Sergej in imam občutek, da je mislim res takega prijetnega, simpatičnega, dobro namernega, tako da ima tudi tak srček v obliki nekega znaka za sporazumevanje z Zemljani. Poslušalci si ga lahko gledajo na YouTubeu, midva bova sedaj pesem poslala tudi v eter, zato Simon, nali nam čistega vina. Ja, upam, da se bojo poslušalke in poslušalci ob poslušanju komada najdel v tem, pravzaprav jaz mislim, da nam je to kar dosti skupno, no, ta občutja. In če mi to rata, veš, napisati v komad, če rata to Kevinu z muziko narediti, če rata to Cliffordu kot producentu skupaj zamešati, da se ljudje najdejo v tem, jaz sem srečen. Kam, ko zapirajo ti vrata, nam tu res ni več pomoči. Kam, pot vsaka zdi se mi enaka, a smo zašli. Yeah.
mene, nam žil gašaju duči. Kam to su taki časi naši vaši, kam smo zašli. Ah.